Ja, nič, mi dva smo tle, dej, lahko si tihti od zatem, preden začnemo. Skratka, no, lej, publika, da se novo predolgo zajebavali, ne? Ja. Lele, morate mečken, morate sodelovati. Ja, ja. Ploskat? Sej nič ta, ful ploskat. Ja, dej, pa to malo pojačej, no. Dej, dejmo malo probat, malo, ne, kao je, veš, dejte vi, dejte kle tudi, A si ga videl? Ej, tožba na vidiku, a veš, dejte še kle mečka, a veš, kao zdaj midva neki ful, a veš, poveva neki smešenga in vi ste, recimo, no, dejmo zvadati to, dej. Možda se mogoče malo zveč feelinga, 3, no. 3-4 zdaj. Ne, to je bilo tako, precej RTV Slovenija, ne, ta dej, prisiljen naprej na snet smeh. Dej ti bo ti, no. Dej ti bo ti, ne. Jaz sem bil tam v čas. Vem, sej, hvala Bogu, da nisi več. Nič, hmalo bomo začeli, drugače malo še kaj taci zapovedati. Ja, moram, ta tribuna tlele, ves 150 je bila na novo zgrajena, glih danes zjutri, čist sveža. Moram vam povedati, da unta desen del, bote malo bolj mirni, ker se je podrl zjutri. Ne, vsi smo pol zatejpali z unim izolir trakom, ni zdaj panike, ne, sam, da ne boste, veš, tako. Pa tudi, čaki, kaj, a ja, kaj se je zgodil, kaj čez poletje, ne, čez poletje je moj dober prijatelj dobil otročka. Ja, ne, resno, ne, resno. Moj friend Marko, ne, a veste, ta Marko, dolg let, več let ga poznam, pa tako, pa je dubo, no, pa. Jaz vam pa tudi eno skrivnost povedal, eden je pa na poti. Skratka, to je to. A smo pa čas začeti, da bomo tle se vlačali po odru, kot reki. Začeli, ne? Može, može. Ok, ajd se vidimo, no, pejt, gre, pejt. Zdaj mi dva kao prvič pride, veš? Ne? Ok. Čau, momci. Zdravo. Pa ne, z vodko. A morava že zdaj gosta napovedati? Mislim, da je primerno in prav, da poveva, da pride en gost. Človek. Zdaj, kdo pride, boste zvedeli po, kako že reče Nina Osenar? Po? Po šopingu. Ne, po nasvetih za šoping. A ja, za šoping. Zdaj pa še enkrat, da bend pa tako, ne? Ja, ja, seveda, iz režije mi pravkar javljajo, znesek se je povišal, znesek ni več 500 evrov, ampak je 800 evrov, dragi gledalci, 800 evrov, vse, kar morate ugant, je žensko ime, manjka ena črka, manjka druga črka, imamo mogoče še kakšnega na liniji. Halo, je kdo z nami? Ženska ti je ženska. Noben ga nimam, pogledajte, čist preprosto je, res pokličite, 800 evrov, dragi moji, to ni nič, to ni nič. Halo, ja, enekoga imamo, prosim. Halo. Ja. Halo. Ja. Zdravo. Zdravo tudi vam. Vem odgovor. No, povejte, gre za žensko ime. Ja. No? Ja, žensko ime. Ja, boste povedali. Žensko ime. Ja. Žensko ime, ja. Žensko ime, žensko ime. Ja, bi mogoče povedali, probal ugan tis, kar piše, gospod. Pa piše žensko ime. Dobro, lejte,
naj vam malo pomagam. Lejte, zvezdan manjka črka. Kako ime vaši ženi, gospod? Danica. Danica. A, se pravi, zvezda konča... Danica, zvezda Danica. Ne, ne, žal mi je, ni zvezda Danica. A moram odložiti zdaj? Ja, nasvidenje, gospod. Ali mogoče imamo še koga na lini? Gre za igralko, igralko, in še se ime in primek, igralke. Halo? Prosim. A je poročena igralka? Ja, je poročena. Brad Pitt. Ne, ne. Žal mi je, ni Brad Pitt. Slovenska igralka, mogoče slovenska, Cvetje v jeseni, film slovensko, no, ne povejte. Dve črki nam manjkata. No? Ste rekli Cvetje, ne? No, asociativno ja. No, morda mava, nimava, če ne bomo vzeli drug klic. Kaj to pomeni? Zdaj, Cvetje ste rekli, ne? Zdajte, igralno ime slovenske igralke. Okay. Dve črki, zvezda, mlaka, no? Aha. Svetil je se, Milena Zupančič. Ne, žal ni Milena. Lejte, rekel ste Cvetje v jeseni. Ja, v redu je, hvala lepa. A moram odložiti? Ja, prosim, če odložite, ker linije so nabite. Vsak čas se bo zaslišala sirena, sirena. Halo? Ja, prosim. Tukaj je srečna linija. Ta... Ja. Ta sirena... Ne, gospod... Poskočne sirene. Ne, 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 gospod, ne iščemo sklad, ne iščemo. Osebno ime slovenske igralke, manjkata dve črki. Dobr, povejte več. No, poglejte, no, vam bom mečken pomagal. Ime, recimo, da imava, gre za Zvezdana... A iščeva samo še primek. Zvezdana Mlakarović. Ne, žal mi je, gospod, ni Mlakarović, sva pa zelo blizu. Aha. Lejte, kako... A, v redu, imam, mate? Čake. Ja. Zvezdana... Ja, sve sem rekel Mlakarović. Dejte še en namik. A lahko namik, a lahko... Dobar, kvisko, lejte, ta, kvisko. Gospod, vam bom pomagal. Kvisko je v drugi vdaj, ampak nima veze. Lejte, mava mlaka, nekaj manjka. Recimo, kdo bi bil tist, oziroma kako bi rekli poklicu, ki dela na mlaki? Recimo, kot primer, cesta, cesta, rr, ne? Ali pa mlin, mlina, rr. Mogoče ste zdaj kaj? Ja, kip, ja, ja, kipa, ja. Rr. In veže se na besedo mlaka, ne? Ja. Torej, no? Mlaka... Ja? Mlakužar. Ne. Lejte, gospod, sam preberte. Prosim vas, sam preberte, kar piše, pa boste dobili 800 evrov. Ne bom, ne bom. Sam moment. Kako ne boš? A ne znaš prebrati tisto, kar piše? Le, znam, 800 evrov, prosim preberte. Kaj? Tam gor piše Zvezdana Mlakar in to je ful preenostavno. To vem, da me ne teguješ, to je trik. To je izigar trik. To je to, kar vidim. Ker ne mora piše Zvezdana Mlakar in pol jaz dobim 500 evrov, razumeš? Ha? Ne moreš verjameti, a odgovor je pravilen. Zvezdana Mlakar! In tukaj je Zvezdana Mlakar! Joj, Zvezdana, jaz sem zelo vesel, da ste uspela priti. Vse tri. Ja, ja. Jure, je tebi znan fenomen milf? Milfe? Ja. No, samo praš. Ti poznaš milfe? Ne, jaz ne poznam. No, bomo pa drugič. Bomo polo. Ja. Kaj je to? Kaj? No, ti bom pol razložili. Ampak nekateri od naših gledalcev vedo. Naj zaploske od tisti, ki vedo, kdo in kaj so milfe. Naš tacga ni. No, v vsakem primeru naši najini vdaji je navada, da da gostja najprej glavo v lukno. Mi se skozi, mislim, ne, navada je, da v takem primeru dao mi dva najprej v
lukno glav. Ampak pa što zdaj bomo spustili? Zanimivo, da si to omenil, a se lotimo. Lotimo. Dej, Jure bo pripravil, Zvezdana, kar problemno, Sanja, Jure bo pripravil tole našo giljotino. Samo da pripeljemo, veš. Dej, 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 a rabaš kaj usmerjanja, kaj tacga? A je, pa ne bom videla, kaj je. Ne, ti pa ne bo. Ja, ja, Zvezdana je zdaj za paravanom, stop, izvoli na štenkco, ti pomagam, izvoli, bo. Dej tacko. Obraščem daš skozi lukno, ja, bolj not. A ti pomagam? Ne, v redu. A boš stopila na štenkco? Ja, dej. Čak, ti dam štenkco, evo. Evo ga, na štenkco. In dej obrašček skozi, ne boj se, varno je. Varno je? Si? Tri. Vladolatris? Štiri. Zdaj. Sedem. Zdaj se malo pred meni obrn. Bravo. Hvala lepa, Zvezdana, ti pomagam. Izvoliš. In še enkrat je mogoče primerno, da zaploskati Zvezdani Mlakar. Glej. Tri se vam sedem. Lele! Zdana, kako se počutaš, Juraj? Jaz imam tep, veš. A res? Aha. Ja, no, Zdano, idem živo. Kako se počutaš zaenkrat? Jaz imam malo treme, ki ne vem, kaj me čaka. Ja, no, čaki, vse smo čist normalna vdaja, jaz ne vem, ali... Ampak kdor čaka, pa dočaka. Ja, tudi ti boš, veš? Ja, se mi zdi, ja. Tako bojo, dokaj imaš nekaj vpaci za njo. No, vse mogoče pa imam. Pustno zdaj to. Ja, kje ćemo začeti? Mislim, Zvezdana igravka, ne, to je, mislim, moramo, mogoče je pa smiselno in najbolj pravilno, da začnemo pri tvojem poklicu, ne. Ja. Nekod sem bral, kako si poduhovljeno izjavila, da je biti na odru, ne, kot igravka in izvajati vlogo, da to je podobno dotiku Boga. Kako ti veš, kako se Bog dotakne? Mislim, kako to, a je to ono bolj žokanje, ej, ej. Ja je, po mojem ta un prsta, veš kaj prije pa. Jure, ti si tudi igravc, tako da kako je to, kaj se te Bog dotakne, je to, ej, ej, v rebra, je to. Pri mene je malo drugače, veš. A ja? Mene se Bog, jaz sem bolj Božji. Tako da, ne, niste razumeli, ne. Ne, jaz ne. Dobar. Kakšno povest, no. No, pust, pust. Ne, se jaz, Jure, te vrščas prepričujem, da bi bil bolj umetniški, pa tako, da bi imel nekak bolj spoštljiv odnos, pa kar naprej. Pa se ima umetniške kodrčke, kaj je s tabo? Ne, ne, pa on še Shakespeara naredi komedijo. Ja, sej je, veš, sej je treba malo drugače, ne? Ja, ja, ja. Teatri morati naprej, je? Sodobni teater. Točno to. Ne, se to jaz občudujem, mislim, jaz... Res ga občudujem, oziroma občudujem vse igravce, ki so sproščeni in imajo sproščen odnos do tekstov, do takih velikih in tako naprej. In to je ena od stvari, ki sem si jih, jaz se pravi, od tiste izjave, ko sem rekla, da se me dotika Bog, jaz sem si to verjetno želela. Kako sem si pa predstavljala, pa ne vem točno, nekako sem jaz del, kaj jaz vem, da mravljinci, pa take stvari. Ja? Ne, ker to je lahko od večjih razlogov izvira v mravljinci. Ja. Ena varianta je, da predok na stranišču sediš, pa ti noga zaspi. To je, ja, to je. Ne vem, sem slišal, bravo sem, bravo sem. Poznaš to? Zvezdana, pač to, da si povezan, če si igravc, te slej kaj prej zvlečejo, povabijo v kakšne vdaje, dvomljivega slovesa. Ja. Ne govorimo naj. Zdaj si me pa že, veš? Te je malo. Sem že roko, da bo, ne? Ne, ja, ne, pa se razumem. En bekant preletel, kaj. Tudi vrnil bi ti, če bi ti kaj tacga rekel, se strinjam. Ampak bila si zanč v eni vdaji, zdaj, mislim, dobro, vem, ker sem bil pa, se sem ti pravil, sem bil tudi jaz, tam mislim. Ja. Jaz nam šel. Zdaj, a veš, kako en igravci izbere, v katero vdajo gre in v katero vdajo ne gre gostovati? Ker tam sem bil malo šokiran, da si ti tam, res pa je, da ti ne moram preveč očitati, ker sem bil tudi jaz. Ja, no, ja, to je tako, ne. V Sloveniji se ti zdi, da imamo veliko prostora, kjer lahko plavamo. Ja. Iz enega brega Ljubljance do drugega, ne. To se pravi, da imamo veliko na izbiro. Ne, ne. Torej, poskušaš, mislim, iščeš svoj prostor in kjer mogoče najdeš varen pristan, ki ga tudi spet ni in greš na tebe. Včasih se zmotaš, ne? Ja, včasih se zmotaš, ja. In pogledajte eno od večjih zvezdanjenih zmot. Veš, kaj se hecamo iz teh imen? Če ne bi toliko pil, a ne? Ja, bi bilo pa tudi lažje, a ne? Ne, jaz njemu ne bi rekla zmote. To so pač poti, ne?
Ja. No, jaz, Zvezdana, si še vedno učitam, da sem bil gost v isti oddaji kot ti, pa ne zaradi tega, ker smo bila skupaj. Ampak poglejte si to, to je en tretji razreden šov, da me razočaram boš nad mano in nad Zvezdano. A res, ali kaj? Ja, ja, grozno. Tako mogoče. Ne vem, kako sem neki bruhu šov ali koga. Poglejte si to. Ja, to ma una, ba, ja. Ja, ba, ja. Grozno, grozno. Ura je čas in čas je za vašo najvičjo kontaktno oddajo. Buhu, hu, tabu. Z Marijo. Lep pozdrav, dragi gledalci, spoštovane gledalke, gledate TV4, ne poudarjam, samo to bi rada povedala, da je to edina ta prekleta televizija v državi, ker vse ostalo so pa eni navadni šalabajzeri. Skratka, z vami je oddaja Buhu, hu, hu, tabu. Nocojšnja tema pa je nocojšnja tema oddaje je, so moški prasci in zakaj ja. Zato sem v studio povabila čudovite goste, čudovito žensko, Zvezdano Mlakar, zvedel si je en aplavz. Zvezdana Mlakar, igralka, me veseli, da se vidve. Aha, je v redu doma? Živjo, redu, vrede. Marlena, seveda vsem dobro znana. Hvala, Marija, da sem povabila. Bež. Ja, res. In seveda je z nami tudi igralec, voditelj, Lado Bizovičar. Ja, ja. Torej, dragi moji, če ste za, predlagam, da gremo na prvo vprašanje. Zvezdana Mlakar, orgazem, ja, ne? Ja. Ja, zavedam, da ja. Ja, ja. Absolutno, da ja. Marlena. Sprostitev za telo in duha mora biti orgazem. Seveda, da močan. Tak, močan. Kot vulkan. Kot vulkan, da ne, skoliko si huda. Lado Bizovičar. Mislim, seveda, ja, ne, mislim. Ampak niste čist prepričan videti. Se tako je pri decih, veš. Ja, se ne, deci se brez veze. Pejmo naprej. Drugo vprašanje. Kako zadovoljiti svojega moškega, Zvezdana Mlakar? Sam svojega ali vse moške? Packa. Dobro. Marlena. Ja, na več načinov. Mislim, koliko se dec potrudija, ne? Everybody spredi zadnji. Zdaj, ja. Sem od zadnji, veš, jaz moram tako, ja. Lado Bizovičar. Ne, zdaj, mislim, ne moram govoriti vprašanje, kako zadovoljiti svojega moškega, ne? Pejmo naprej. Naslednje vprašanje. Zvezdana Mlakar, je velikost pomembna? Jaz mislim, da velikost je absolutno pomembna. Je. Je, valjda. Gasilen aparat. Mislim, jaz bi samo, no, to je malo že orto, ja. Ne? Ampak jaz bi velikosti dodala še debelino. Ja, zelo pomembno. Kaj vprašanje? Lado Bizovičar, je velikost pomembna? To pozabo. Ja, seveda je pomembna, ne, najbrž, ali pa, če eni presegajo na velikost, drugi na tehniko, ne, a veš. Kar potihem pomen, da nam je zdaj gospod priznal, da je kaj? Pinky Ponky. Slamca. Nekaj ga ima. Tehničar. A ne da je? Zem tega rekel, no. Redna mrzla voda pa to, je tako? Kaj niste rekel? Boste dokazal. Dej ga ven! Dej ga ven! Dej ga ven! Dej ga ven! Tiča, dej ga ven, tiča, dej ga ven, tiča. Puste ga se, nima jajc. Jo. Pejmo naprej, naslednje vprašanje se glasi. Če se moški gon je frajer, če pa se ženska je pa kurba, kaj mislite vi? Moški so prasci, je tako? Ja. Je tako, Marlena? Ja, absolutno, mislim, to je grozno. Vas pa sploh ne bom vprašala, ker ni. Ma veze, pejmo naprej. Dokončajmo stavek, Zvezdana Mlakar, bolje tič v roki kot... Kje drgije? Ja? Marlena. Ja, bolje tič v roki kot nič od zadi, a ne? Ja. Dobro. Ja, ne? Mislim, bo tako globalka. Lado Bizovičar, bolje tič v roki... Ne bom tega, mislim... Kot pa, da ga sploh nimaš, je to? Pejmo naprej! Zvezdana Mlakar, naslednje vprašanje. Glasovi, ki jih dela vaš moški. Tako me dej. Marlena! Ja, jaz sem bolj internacionalna, jaz sem bolj gut, weiter, ja, sprec me, šor, gesicht mal. Lado Bizovičar!
dejte no, ziharje, a že, a že, a že. Pejmo naprej. Kaj imate raje, Zvezdana Mlakar, ali A, ljubi vas se, ali B, fuki me, fuki me. Yes, to. No, to mi deli. Fuki me. Marlena. Seven days. Seven days. Lado. Ne, no ne drugo, a ne, važno, da desna roka pulira. Dobar je. Pejmo naprej. Zadnje vprašanje. Ja. Prosim, če ste iskrene. Zvezdana Mlakar, pogoltneš? Sam, če je od moža. Marlena. Ja, ja, odvisno, koliko plača, ne. Lado Bizovičar. Dor molči desetim odgovori. Hvala lepa, to je bil Marija Šov. Buh, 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 buh. Sedimo, punce, sjanje se. Pet sem če tem tiga. Isti. Ja, ne, ne, zezat. Super! Z nami je Zvezdana Mlakar, samo če se bo zavalo mes, ne doglasi. Zvezdana, dobro, začeli smo s tvojo igralsko kariero, ampak počela si ogromne stvari. Ne bomo se dotikali štumfov, o katerih vsi vse vedo, da si šla v poslovne vode in tako naprej. Vemo, da si prodajala štumfe dejansko na Na štantu, ja. Dobro, ja, ampak tudi ja, tega ja. Samo. Morate vedeti, da nekaj let nazaj je Zvezdana celo čistila okna. Čistila ja. Si okna in druge stvari in to na gradu, na Ptujskem gradu. Ja, ja. Kot dekle in tako naprej. In zdaj meni jasno, zdaj, naša Ruža, ne, tle na Pop TV-ju, ne, ona že lep čas čist. In pa matra še, se, ne. Pa ona se matra, mi tle res svinjamo. Mi tle res svinjamo. Ja. Sam lekel, ko me ni pospravljeno. Ampak ni pa parterala do gradu, ne? A to moraš imeti kakšne veze? K grad pucat je zihar bolj prestižno, kot da, recimo, ne vem, ja, ja. Par Jure tu, par men doma, tle lepo studiju in tako naprej. Ja, ja, se veš, veze grad je poznanstva. Grad, ne? Ja, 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 to grad, ni studio, pa grad. Tole, to ni inač, ne? Ne, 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 ne. Grad je grad, ne? Aj, to je kašta? Grajsko. Kraljevsko, ne? Mislim, kraljevsko pucanje. Ja, ja, ja. Ja. Drgač, so tudi ljudje, ki pucajo, ste bili drgač takrat oblečeni? Ja, ne, bile so predpisane take vijolčne kavbojke, ki si, takrat sem šla prvič v Trst, ne, ker sem bila stara 18, pa sem si kupila kavbojke, ki so se sprale in potem je rekla, potem so mi točno to sprejeli, so rekli, da to je pa tako, kot je treba, ne. Kul, cool, če ne, pa bi tako, imela ja. Oklep, ne. Ja, ja, ne, če ne, ja. Ne, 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 oklep so imeli moški čistilci. Ne, on, iz zunanje ženske... strani z te gradu moraš imeti oklep, ker tlo ne, padeš dol in... Ne, ne, Jure, dobro vem, kako je to, no, ženske noter so imele sploh Zvezdana, pred nekaj leti je imela ziharun, a veš, bil predpasniček, pa črno oblekco, pa ful se je sklanjala. Pa samo steječe. Pa noje v opirje na štanki. Točno to. Ja. Ok, ampak a si pucala tudi kakšne druge stvari, a si samo grad pucala pred leti? A si tudi kakšne privatne stanovanje pucala, ki, mislim, a si... Več pucala? Pucam v življenju. Ne pucaš v življenju za drugimi. Govorimo o tem, a si takrat, ne vem, čak to je bilo, kdaj je bilo to? Zelo delač nazaj. No, to pač nekoč. A si pol še kaj drugega čistila ali je bilo to? Grad pa gotovo, nisi pol se ukvarjala s čistilsko karjero. Ne, profesionalno ne, ne, to pa nisem, ne, ne. Lahko da me še čaka. Ja, kako ne veš. Ja. A je to lahko mogoče skrb? Pri tej krizi. Mogoče lahko skrb kakšen servis odprejemo? Ja, ja, veš kaj, jaz se vedno zafrkavam, pravim, če bom šla, ne, naprimer, ker če bi servis odprla, bi lahko še pucala pa še recitirala kaj zraven, pa kakšen umetniški program imela. Stopa, nisem pa in spet smo pri unji oblekcija. Čistilne predstave. Ja, ja, ampak spet smo pri unji oblekcija, veš? Ja, ja. Predplastiček in francoska in ulala. No, v vsakem primeru Zvezdana več ne puca, razen za svojimi otroki, za familijo, tako kot prava mama in tako ja, naprej. Ja. A še svinajo tvoji fantje? A zdaj si se sam spomnil, ali kaj? Ja, priznam. No, ampak, Zvezdana, preselila si se pred koliko cajta nazadnje? Pred enim letom. Ja? Enim letom in dvema mesecema. Na kmetijo? Da. In takoj si si obodla domače živali? Doma so bile že prej.
Ja, pa ne te, ki se zdaj tam potikajo. Bile so kure pa pršiči. Ali kaj? Ne, ovce pa koze smo imeli že prej. No, zdaj imaš pa lame, tjulne in ne vem koga, jetije in podobne eksotične živali. In še eno, ki si jo zadnjič pripeljala v eno drugo oddajo, oddajo naše male zverinice na, ne vem, kje... Riski živalce imaš, ali pa se bomo videli, ne? Ja, dejmo pogledati. Ja, pogledat, zelo zanimivo. Pogledamo si naše male zverinice, ko je gostovala Zvezdana Mlakar. Imamo pogodbo z njimi. Pozdravljeni ljubitelji domačih živali in ostale golazni! Oink, oink! Mjav, mjav! Ho, pred vami je... Naša ljubičica! In z nami je velika ljubiteljica velikih kosmatih živali, z nami je Zvezdana Mlakar! Zvezdana, današnja oddaja ne bo ravno najbolj resna, glede na to, da ste nam kot domačo žival pripeljali vrtnega palčka. Ja, to je tipičen vrtni palček, slovenski oziroma verjetno tudi mednarodni, z rdečo kapico, z veselim nasmeškom, odprtimi usti, modrim telovnikom, zeleno rekelco, rdečimi hlačkami. V rokah drži lučko, ki te vodi in z modrimi čeveljčki, ki simbolizirajo, kako bi rekla, prihodnost, nebo, veselje in tako naprej. Kako lepo. Še vedno bo ostaja problem, da... Ne vem, če je palček žival, ali v katero vrsto, pod vrsto spada, v vrsto kičastih, pravličnih? Ne, ne, do prava domača žival. Ja? Pobrala sem ga oziroma rešila sem ga v zavetišču za glinene odpadke oziroma tele vrče in tako naprej in so mi ga priporočali za delo, namreč on je zelo delaven, zelo brihten tudi, oziroma tak intuicijo ima zelo razvijen. Ja, dobro, dobro, dobro. Če vaš palček, ki je, pije, odvaja? Ja, veste, tako je pri nas, ker v vsaki slovenski družini, mislim, nič ne vržemo proč, pravi, on poje vse odpadke, poje kdaj tudi kakšno kanto dola, pa tako naprej, ja, tako reciklira, vse na mene. Oprostite, Zvezdana, ali se je premaknil tale palček, ali se meni... Ne, tako ne. Dobro, pogledajmo še, mogoče bo še kaj drugega. Kaj pa, a je koristen vaš palček za kakšno stvar? Ne, on je definitivno koristen za odganjanje raznih lubadarjev, muh, mrčesa, kdaj pa kdaj kakšno kačo nabode. Manjši glodavci? Veliki in veliki in manjši glodavci, ampak veliki glud tudi so... Sosede? Tudi manj. Ja, takrat spusti en prav poseben zvok, tako en tak... Hej! A pa ste pripričani, da si mi premaknil? Ne. Ne, zakaj? Ja, neč, praša. Ne. On je, mislim, sem rekel, da ima malo intuicije, tako da... Ja, dobro, Zvezdana. Dajte mi povedati, vidim, da, mislim, jaz ne vem, ali se norce delate z mene, ali kako... Ne. V vsakem primeru, Zvezdana, se razmnožujejo palčki. A veste, kaj skozi poslušamo palček neko. Palčic je zelo malo. So palčice. Veliko je palčic in palčki se radi razmnožujejo preko rastlin, mislim, gre rastlin... Ja. Z semeni preko rastlin. In njihovih plodov. Ja, in njihovih plodov, tako je. Se mi pomagali, ja, ki mi je malo nerodno. Razumem. To je njihova intimna stvar. Aha, no Zvezdana, kaj pa, je še kaj značilno za vašega? Kaj posebej rad počne? Potovanja, šport, rekreacija, kultura. Ja, on je, naprimer, bil zelo navdušen. Jaz sem videla po reakcijah, zdaj, ki so bile olimpijske igre, je zauzemal pa različne. Mislim, tako nekako se je videl, da je to... Zauzeto je spremljal. Ja, zauzeto je spremljal. Zauzeto, jaz sem bila presenečena in zelo je navijal za Slovence, za koje smo dobili prvo nagrado, pa kar se tudi meni zazdel, da je kakor nekaj se zgodil z njim, ja, tako vizualno, ne. Drugač pa rad potuje tudi, ja. Ja? Ja, vse tako, vse po svetu radi potujejo, pa pošle kakšno kartico, da. Res? Odkot vse? Ja, mislim, da je bil nazadnje v Afriki. Jaz sloni nekaj. Palček. Ja.
No, jaz ne vem, pa, jaz ne vem, Zvezdana, ste resni ali se vam meša, brez zamere, ampak mislim, palček je žival in tako naprej. Če smo že tako sproščena, obrazite, tudi jaz ne bom resno jemal svojega lastnega dela. A ste vi pripričani, da se niste premaknil? Ne, ne, nič ne, on je, to mislim, čakaj. Takšen, kot je, je, lep. Čakaj, bom poskusil zdaj. Kaj pa vi delate, ej? Ja, pa če bi, kam se bi vrinčeti? Ja, pa se dobro, da si ni glavice. Ja, piki moj, kaj pa vi delate, ste vi normalni, ali koga? Mislim, a to mi, ja, kje je kamen? Ne, sem, pa jaz, dober. A ti pokažem, a ti pokažem, kako to boli? Ej, jebem ti sunce, Madonna. Ja. Zvezdana, nekoč, spet smo tam prvom obdobju, ko si bila, ko si sama sebi rekla umetnica, ne? To je bilo obdobje, ko si dejansko si se vsemu odrekla v imenu umetnosti. Ja. Nekaj bi morala dedovati, ti si se odrekla, ker si bila umetnica. Morala bi se voziti okoli, imeti spit za avto, ti si rekla jaz, ko pa jaz rabim, jaz sem umetnica. Živela si za umetnost, ja, ne? Ja. Imela boš ta kostum, ne, naga hočem biti. Umetnost pač, umetnost, ja, razume, ja. No, in zdaj moram te vprašati, Zvezdana, a zdaj imaš izpit za avto? Seveda imam izpit. Med tem so se te moje poglede malo spremenili. Kaj, si nehala biti umetnica? Ne, ne. A si samo ugotovila, da umetnica tudi rabi izpit za avto? Nekaj takega, oziroma umetnost je tako, ne. Vse je pravzaprav fajn, da imaš take sanje, oziroma da idealiziraš neke stvari, pa tako. Meni se zdi to prav en del, potreben en del ene poti, ne. Ja. Ko pa med tem pa ugotoviš, da si iz krvi iz mesa, da je življenje krvavo in še bolj krvavo, in da je sestavljeno iz delčkov in da je vse skup zmešan in pa kaj dobiš končno enkrat do sebe en tak odnos, ker rečeš, oh, sej sem samo gang v vesolju, ne, in se začneš temu primerno obnašati, pomeni veseliti se tega, kar pač je, oziroma se nehaš preveč resno jemati, ne, potem pa počas pravzaprav se začneš zares bližati umetnosti, ne, ali čemorkoli že, ne. Če gleva na dediščino omenjeno, a ti kdaj žal, da si bila umetnica? Ne, nikad mi nije bilo žal. Aha, umetnica. Oh, nikoli ni bilo žal, je rekla. Če je kdo mogoče čajno, kdo razumel. Jaz ne vem, ampak morda bo kakšna novica o Zvezdani Mlakar tudi v Večerniku. Poglejte to, da vidimo, dej. Ja, ja. Dobar večer, dragi gledalci in spoštovane gledalke. Gledate Večernik, z vami sem Janez Jelepin, nožne glivice so kurba. Najprej domov. Vlada se je znašla pred novim problemom, kajti svet za Slovenijo pravzaprav ne ve več. Čeprav so se slovenski športniki na vse kriplje trudili za promocijo, to ostaja dejstvo. Zato so se v vladi odločili, da spremenijo državni grb. Tako bo namesto Triglava na njegovem mestu nekaj, po čemer nas res pozna cel svet. Tunel in na koncu tunela reaktor slovenske nuklearke. Vse to so tisti pravi simboli, ki našo deželo postavljajo na sam vrh prepoznavnosti evropskih držav. Bliža se čas volitev, ki pa je tudi odličen čas za jago na politike oziroma atentate. Saj se v tem delu leta politiki samčki in samičke veliko in nemoteno gibljajo med množico in se z ljudmi celo smejejo, rokujejo in kakšno rečejo. Namreč v tej fazi štiriletnega drstenja politiki vseh sort in prepričanj nabirajo volilne glasove in se na nek način prostituirajo, a recimo mi raje temu parijo. Zato so v tem obdobju še posebej občutljivi in nepredvidljivi. Seveda je potrebno upoštevati zakone in prijaviti še tako neznaten ulov. Dragi jagri in ljubitelji te divjadi, dober prijem in dober ulov. Olimpijske igre so zaključene, ostaja pa olimpijski duh. Kako Kitajci gledajo na vse to, na to luknjo v proračunu in kakšno je splošno vzdušje, pa nam bo povedal naš dopisnik Sečov Huan. Sečov Huan, izvoli. Hvala Bogu, ki ga ni, glasni tujci so odšli.
Ni nam treba več ažurno se obnašati kulturno. Zdaj lahko, kakor smo play, spet preklinjamo blesmej, rigamo, če se nam zdi, poprdevamo v tli dni. Čike mečemo po tleh, hlano iščemo v smeteh, pluvamo, kjer nam je plav, se vsekujemo v lokal. Nehamo se vsem smehljati, kakor kakšni avtomati. Spet lahko smo slabe volje, spet nas boli za okolje. Čisti zrak nas več ne muči, spet lahko s polnimi pljuči dihamo domači smog in ga krehamo oklok. Pokurili smo kulise in zahodne časopise, postrelili 5% najbolj glasnih disidentov. Spet je mil v naši lajski, komunistični Kitajski. Dol človekove plavice, dol oplane nogavice, dol človekove plavice, dol oplane nogavice. Novica, ki prihaja iz sveta glasbe. Francoski glasbenik alžirskega porekla Youssou N'Dour je ugotovil, da je prodaja njegovih plošč nekoliko upadla. Ugotovil je, da bi bilo dobro spremeniti ime, kakor je to pred leti storil princ, ko je postal simbol. Tako da, če boste v prodajalnah iskali njegove zgoščenke, vprašajte ne po Youssou N'Dourju, pač pa iščete pod imenom Youssou N'Moll. V Sloveniji pa kosi nov nalezljiv virus, ki sliši na ime Ahudimana. Več o tem nam bo povedal Bojan Banič. Toča, nevihte, ujme, potresi, vlada. Zadnja v nizu naravnih katastrof, ki je doletela Slovenijo, pa je tako imenovana bolezen norih Hrvatov ali virus Istra. Nahajamo se pri Novakovih doma, kjer sta z menoj oče Frank in mati Marina z njunim bolanim otrokom Ožbejem. Kako je z njim? Grozen. Grozen, celo noč ga je kuhano. Zdaj malo boljš. Slabo je. Ne, oče. Kako pa je pravzaprav prišlo do okužbe? Kakšni so simptomi te bolezni? Usta. Poglejte, on je bil vedno... Je bil vzoren slovenski fant, tudi Slovenci se je družil, kljeli v bloku in menj ga odala, to je slovenski blok, pa kar naenkrat tele hrvatizmi, pa Duško Lokin, najprej še hovence riso, pa je začel govor hrvatizme, jako svršim na puno. Aha, zgleda, da se izguja. Sederin, sederin. Kako pa pravzaprav prišlo do okužbe? More! Jaz sem en ole dubu, od dol. Ja, on je kriv, maslinovo ole. Mi pa ga ne mareva, on ga pa pije. Revež. In ste poskusili tudi kakšen alternativni trendma? Jaz sem probil vse. Zmrzlo vodo. Vse sem probil. Z vročo vodo. Dvakrat sem ga zmlatil, jaz sem ga v stanovanje sem ga vrgul. On je vsem sosedom avto razbol. Pa me je dvakrat čaj bo razbol, sad zato, ker gore slov pisal. 10 kuna. To je grozen. 10 kuna. Kot vidiš ga obsedu? 10 kuna, trambolim. Boj. Pa so pa tega zdravnika dobili, kako že? Ja, to je bil pa doktor Dobič, Drago. Dobič, ja. Je pa rekel, moramo tako to po slovenski okolje vzpostaviti, pa bo govoriti sugestijo slovenski. Na buzaru. Na buz. Potica, klobase, jelinčič. Jelinčič. Evo, se bo. Jelačič! No, se bo zmed kole nekaj. Hrvatska, zemljo moja! Za mnenje pa smo poprašali tudi specialista iz infekciološke klinike v Ljubljani, dr. Janka Kosmača. No, v državi velja stopnja najvišje pripravljenosti. Beležimo že 5 primerov, ki pa med seboj niso povezani. Lažja oblika bolezni je smrt. Hujša oziroma najhujša pa pravzaprav popolna transformacija slovenskega državljana v Hrvata. Slovencem svetujemo povečano uporabo slovenskih izdelkov, naprimer domače slovenske ribe, slovenskega olivnega olja, planšarskega sira. Opozarjamo pa na previdnost pri uporabi navidez slovenskih izdelkov, naprimer kraškega pršuta, slovenskih smuči ali slovenske glasbe, še posebej opozarjamo na tisto s predznakom turbo. Očitno je, da je bolezen norih Hrvatov ali virus Istra še kako prisoten in ne le v tem slovenskem bloku. Upamo pa lahko le, da velja stari slovenski rek, ki pravi, da za vsako bolezen na tem svetu raste rožica. Za večernik Bojan Banič.
cilega života. Zdaj pa na hitro poglejmo še denar. Dobro. Tako, to je bilo v večerniku vse, glejte nas prihodno nedeljo ali pa tudi ne. Lahko noč.